Sprejela sta izziv svojega življenja in se podala na ekstremno pot. Nekaj ne štima. V neizprostno naravo. Definitivno je tudi strah prisoten. V novi epizodi si oglejte njuno preizkušnjo pod vodstvom Braneta Červeka. Če je to pametno, je drugo vprašanje. Daj, pridite gor, hitro, ajde. Jaz se vaj ne upam taksi. Resnična pustolovščina. Preživetje v divjini. V torek ob 21. na Planetu.